Hej, umazana marketinška skrivnost. Če imaš podjetje, zdaj si v njemu sama, imaš 2 zaposlene, 4 zaposlene, 6 zaposlenih, 8, 12, 18, v vsakem primeru bi se ti jo splačal poznat, zato ker sem dejansko na lastni koži videl, ko je dejansko naše podjetje rastalo od nič zaposlenih do zdajšnjih 18 zaposlenih, pa tudi dejansko, ko sem spremljal naša partnerska podjetja in podjetja, s katerimi sodelujemo v več kot 36 različnih nišah, kako rastejo, sem ugotovil, da tista, ki razumejo to umazano marketinško skrivnost, da so seveda rasla dosti hitreje, z dosti manj stresa, dosti bolj so bili nekako vsi v kolektivu zadovoljni. In če vas zanima, kakšno je, imam v bistvu samo eno stvar, prej vam povem, je sicer to, da je ta umazana marketinška skrivnost, pač zato je umazana, tako malo težka zaslišati, malo jo bo mogoče težko razumeti, oziroma težko se bo z njo sparjazniti, se drugače v bistvu čisto enostaven koncept, ampak ko enkrat ga razumete, ne glede na to, kje poslujete, kako poslujete v Sloveniji ali v tujini, ali ste retail, ali ste online, ali ste kombinacija retaila in online, verjamem, da vam bo tole prišlo zelo prav. In sicer, stvar je zelo preprosta. Bolje minus kot ničla. In še prej začnem ta video, pač ne govorim zdaj o financah pa končni letni bilanci, ampak govorim o eni marketinški, tole bom sam stran vrgu, če mi dovolite, govorim o eni marketinški stvari, ki v bistvu velika podjetja zelo dobro razumejo in v bistvu tista majhna podjetja ali pa tista dejansko podjetja pač, ker nimajo neomejenih budžetov, se z njo zelo težko sparjaznijo in glih zato, ker se z njo ne sparjaznijo, potem dosti težje rastejo oziroma jih enostavno konkurenca povozi, poje oziroma pač ne dosežejo tistega impekta in tistega vpliva in tistih rezultatov in tiste hitre rasti, ki si jo želijo. In kaj točno s tem mislim bolje minus kot ničla? Torej, vsak izmed vas, ali pa večina izmed vas, vsaj upam, razumete, da enostavno, če se želi širiti, je dejansko prav, da čim več, oziroma, eden izmed načinov, s katerim se lahko širiš, je ta, da zate sliši čim več ljudi, da te čim več ljudi spozna in da seveda čim več ljudi od tebe kupi. Torej, moraš dobiti v marketplaceu pozornost, moraš temu marketplaceu nekaj povedati in moraš ta marketplace tako ali drugače nekako konvertirati v kupca in eventualno v svojo zadovoljno stranko. In če se tega zavedate in če istočasno pač ne želite čakati samo na priporočila, potem valjda kot podjetje rečete, super, dajmo ta mesec, ta teden, ta kvartal, to leto v marketing investirati x evrov. Ali je to 100, ali je to 500, ali je to 10 tisoč, 100 tisoč, ali milijon je v bistvu čist vaša stvar. Ampak če pol date to investicijo v marketing, načama, če ste vsaj kakor tok brihni, na neki točki pač rečete v redu, dajmo to investicijo evalvirati. In dajmo reči, da evalvirate te rezultate na tedenski ravni. Torej, v marketing smo dali 10 tisoč evrov na tedenski ravni. In zato smo mi dobili 20 tisoč evrov prihodkov. Ampak glede na vse stroške dela, pa te neke profitabilne, mislim pa vse te računice, pa ne vem, stroške nabave, pa česar ko že, sem jaz zdaj iz teh 10 tisoč evrov, ki sem jih investiral v marketing, v bistvu pod črto imel samo 8 tisoč evrov dobička, oziroma 10 sem dal, torej minus 10 plus 8, še vedno sem 2 jurja v minusu. In zdaj, načama je tako. Velik podjetij, potem seveda, ko ima to neko okno, kjer evalvira učinek marketinga, potem rečem, ha, ta zadeva, ne vem, na tej tedenski ravni, mesečni ali pa kvartalni ravni, ni nekako profitabilna, zato bomo mi rajš marketing kot tak ugasnili in bomo čakali samo še na priporočila in bo svet lep. Po, načama, ok, tega kratkoročnega minusa se boste izognili, ampak koliko hiter bo potem dejansko vaš biznis rastel? Koliko hitrejši boste od konkurence, koliko več pozornosti boste dobili in a boste res na ta način lahko dosegali vse, kar si želite? Verjetno ne. In še enkrat, ne pravim, da morate ciljati na to, da naredite minus, ampak što se v tem, da hitrejke začnete razmišljati kot velika podjetja. Tudi mogoče, če nimate še tega kapitala, ampak da začnete razmišljati o tem, ok, če jaz v nekem točno določenem obdobju investiram, ne vem, 1000 evrov nekam, pa dobim v nekem časovnem obdobju samo 800 evrov, čist ga, ali kakorko hočete temu reči, ven iz tega, vedite, da je bolje, s to sem rekel, da je to težko razumeti, ampak jaz imam rajš ta scenarij, kot scenarij, kjer ne naredim nič in nič investiram v marketing. Ker gledajte, kaj se zgodi. Iz teh 1000 evrov, ki ste jih investirali, pa 10 tisoč evrov, pa samo iz teh 8 tisoč evrov, ki ste jih ven nekako dobili, veste, koliko ste vi zdaj novih strank dobili? In te nove stranke bodo v naslednjem letu dve še kaj kuple, verjetno bodo. A bodo dale kakšno priporočilo, verjetno bodo. In enostavno na ta način lahko potem gradite biznis dosti hitreje. Seveda mora biti to nekako v povezavi z vašimi finančnimi možnostmi, morate imeti nek potem cashflow model zaračunan v svoji glavi, oziroma vedeti, kako boste to rastali, oziroma vedeti, kako boste rastali,
Oziroma, mogoče pa samo naredite spremembo in rečete, v redu, ne bom več rezultatov gledal na dnevni osnovi, ampak jih bom gledal na tedenski osnovi in seveda potem, se pravim, ker boljše je, da imate na tedenski osnovi manjši minus, kot pa da nič evrov ne investirate v marketing. In ko enkrat obrnete to neko razumevanje glede teh številk in ko enkrat rečete, v redu, kljub temu, da mogoče še nisem, ne vem, 100-milijonsko podjetje, bom začel razmišljati kot pač ta večja podjetja, ko enkrat ta switch v glavi naredite, bo v bistvu poslovanje postalo dosti lažje in celoten marketing bo postal dosti lažje. In ta umazana marketinška skrivnost je dejansko osnova, da lahko naredite ali A, hitro rastoče podjetje, ali B, visoko profitabilno podjetje, ali pa seveda kombinacijo hitro rastočega in visoko profitabilnega podjetja oziroma nek hibrid vmes. In ko enkrat to razumete, rabite zgolj še dobro voljo, pa motivacijo, kar verjamem, da jo imate, rabite dober produkt, pa storitev, kar verjamem, da jo imate, pa rabite ene 12 zelo specifičnih, malo poznanih podjetniških stebrov. Jaz sicer nimam zdaj časa, da vam vse razložim, ampak prvič, morate se naučiti, kako mogoče celo v enem tednu ne boste naredili minusa, ne nule, ampak kako boste že na neki enotedenski osnovi z marketingom naredili plus. To je recimo ena stvar. Druga stvar je ta, da morate znati pravilno razviti svoje produkte in imeti in torej prave ponudbe, zaradi katerih bo lahko kupec, ko enkrat pride v kontakt z vami, zapravil seveda tekom ne, meseca, treh mesecev, celega leta dosti več denarja. Potem, ko imate postavljen model produktov oziroma storitev, ko imate dober marketing, ko imate dober remarketing, potem sedijo pa še ostali stebri. Torej, kje najdete, ker pa boste začeli rastati, torej, kje najdete pravi kadr, kako ta kadr razvijati, kako vzpostaviti kulturo v podjetju, kako potem ne samo imeti zrihtan marketing, ampak kako imeti zrihtan tudi prodajni proces, kako poleg tega obvladati neke ključne skile, kako v bistvu prek IT-a avtomatizirati čim bolj firmo, ne glede na to, v kateri branži delujete. Kako dejansko potem, no, pač vidite, to je tista stvar, ki pač sproti snemaš, enostavno sem spomnil vseh 12 stebrov, ampak kot teh 12 stebrov na ta mindset, umazane marketinške skrivnosti dodaš, se lahko v poslu zgodijo res čudovite stvari. Govorim vam prvič iz lastne izkušnje, ker vidim jaz letos, koliko bolj uživam v svojem biznisu, kot sem lani, kot teh stvari nismo še čist dobro razumeli in tudi dejansko spremljam naše partnerje v res ogromno različnih nišah in vidim, pač ko enkrat ta znanja imajo, ko imajo enkrat teh 12 stebrov, postajanih, koliko lažje, koliko manj stresno, koliko manj nenaspano in koliko bolj profitabilno je konc koncov njihovo poslovanje. In če želite zvejati, kjer jih teh 12 stebrov je oziroma zveja, če se jih dejansko želite osvojiti in jih implementirati v svoj biznis, potem imamo za vas eno ful, tako, posebno, lušno, ekskluzivno, res ne bo dolgo trajala ponudbo, ki je na voljo, mislim, da je na filippesek.com, pošiljnica mentor, to je filippesek.com, pošiljnica mentor, če nočete iti zdaj direktno tja, lahko mislim, da tudi kliknete nekje na link okrog tega videa, pa si preberte, kaj smo za vas pripravili, ker v bistvu bomo vse to znanje, ki smo ga zaenkrat res močno varovali samo interno za nas in za naših par izbranih partnerjev. Smo ga zdaj dejansko pripravljeni določeni skupini ljudi, ne spet prevelike, ampak določeni skupini ljudi enostavno predati. In če hočete več zvedeti o tem programu, kjer bomo z vami dejansko delali celo leto, vas mentorirali, vas usmerjali, vam predajali znanje, se z vami družim na dogodkih, se z vami družim na webinarjih, bliz z vami na neki ena na ena vezi, potem dajte klikam na link, filippesek.com mentor, preberte si več, pa če boste začutili, po par minutah branja stvar je zelo transparentno napisana, da je to nekaj za vas, dejte se prijaviti, ker časa, kot rečeva, ni veliko, tako da filippesek.com, boš enica mentor, se vidimo tam, lepo se imejte, pa čau.